Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni na Koroški regionalni televiziji in dobrodošli v ponovnem pregledu koroških dogodkov. Ta teden smo pripravili pestre jesenske prispevke z celotne Koroške, zato ostanite z nami. Varstveno-delovni center Muta je eden izmed najmanjših VDC-jev v Sloveniji in letos praznuje 30-letnico delovanja. Skupaj z njim pa enak jubilej praznuje tudi sožitje Zgornje Dravske doline. Ob tem so v Modri dvorani v Vuzenici pripravili prisrčno slovesnost, na kateri so pokazali, kaj vse znajo in da tega ni malo. Za vse to pa je potrebno seveda veliko dela, potrpljenja in ustrajnosti. A kot so dokazali, jim prav nič od tega ne manjka. Res je, življenje je lepo, če ga sprejmemo takšnega, kot se nam ponuja. In varovanci Varstveno-delovnega centra Zmute, ki letos slavi 30-letni jubilej, ga živijo točno takšnega, kot se jim ponuja. In se imajo pri tem zelo lepo, kar so dokazali z izjemno prisrčno in toplo slovesnostjo. Ja, najprej iskrene čestitke Vzgojno-delovnemu centru iz Mute in pa društvu Sožitje Dravske doline, ki povezuje vseh pet občin. Občino Podvelka, Ribnica, Radlje, Muto in pa Vuzenica. Napolnjena z energijo ta dvorana, predvsem pa so nam napolnili srca. Tako srčnih ljudi, ki so ti, ki obiskujejo Vzgojni delovni center, pa ne po svoji krivdi. Tako jih je zaznamovala njihovo življenje, ta pot, in vesel sem, da lahko vsak trenutek, ki ga imam na volju, preživim s tako srčnimi ljudmi, kot so ti, ki obiskujejo ta vzgojno-delovni center. Varstveno-delovni center Muta je pred 30 leti pričel delovati pod okriljem Centra za socialno delo Radlje. Od 1. januarja leta 2006 pa je priključen Centru za usposabljanje, delo in varstvo Črna na Koroškem. Njegova direktorica Vojka Lipovšek-Polc je jubilantom čestitala in jih pohvalila za zelo uspešno delo. 30 let je morda za nekaj malo, za VDC Muta pa zelo veliko, kar se je najbrž videlo tudi skozi današnjo prireditev. Res je aktivnosti imajo iz leta v leto več, ker jih želijo, ker jih tudi sami pripeljajo v enoto. In je pa takšna prireditev oziroma tudi delovanje te enote na Muti zdaleč ne bi teklo tako, če ne bi bili tu zaposleni res zelo srčni ljudje in pa če ne bi imeli zelo široke baze prostovoljcev. In kakšni so bili občutki slavljencev? Čudoviti zdaj, ko je za nami ta glavni del. Ja, dolga prehoja na poti, vse sorte je bilo na poti, ampak smo veseli, smo ponosni, fajn se nam zdi. Priprave na to prireditev verjetno niso bile enostavne. Na to prireditev smo se pripravljali celo leto. Z največjim veseljem. Naši uporabniki so zelo radi vadli. Zahvaliti se moram pa vsem prostovoljcem, ki so nam stali ob strani in ki so nam pomagali. Seveda pa nas je zanimalo, kako pa se imajo varovanci v tem centru. Imamo še fajn, hodimo na izlete, imamo kopevenska dela, tako da smo fajn. Imamo folklorno skupino, ki se imenuje Mi smo fajn, pa radi plešemo enkrat na teden, imamo jogo smeha, da se smejimo, pa imamo še fajn. Si že dolgo v tem zavodu? Ja, 30 let. 30 let? Četka. Pa ne bi šla kam drugam? Ne. Zelo lušno, uživamo, plešemo, vse kar čete. Kaj pa ti najraje delaš? Pojem pa plešem, pa se smejim, pa take. Pa, fajn mi je. Fajn se imate torej pri vas? Ja. A bi zamenjala, bi šla kam drugam? Ne, tu bi še bila. Takšna mnenja varovancev dokazujejo, da je osnovno vodilo zaposlenih resnično skrb za ljudi. To je znotraj centra.
Kako pa jih sprejema okolje, katerega del so? Moram priznati, da smo zelo lepo sprejeti. Od začetka so mogoče bili krajani prestrašeni, ker jih niso poznali. A ne? In če neke stvari ne poznaš, se je pač bojiš. Zdaj smo zelo dobro vključeni v kraj in v največje veselje nam je, da nas društva vabijo v njihovo sredino, da se lahko v društvih predstavimo oziroma v kraju. In tesno povezano stvarstveno delovnega centra Muta s krajem je poudaril tudi župan občine Muta Mirko Vošner. Jaz mislim, da je to največji dokaz enega sožitja dela in življenja skupaj v lokalni skupnosti, kjer imamo seveda tudi posluh do tovrstnih ljudi, do tovrstnih varovancov in pripričan sem, da lahko skupaj z lokalno skupnostjo tudi tem skupinam nudimo neke večjo varnost, večjo prijaznost in sožitje, kot je tudi medobčinsko društvo, sožitje z pravim imenom. In tudi društvo Sožitje Zgornje Dravske doline je skupaj z varstveno delovnim centrom Muta 30-letni jubilant, ki ima čisto svežo predsednico. Naše dejavnosti društva so preko leta prve vrste piknike, druženja, praznovanja velikih praznikov. Praktično je pa, veliki pomen tega je pa, da se družimo, pa da se imamo radi. Jaz mislim, da če tega društva ne bi bilo, ne, da bi bili preveč prepuščeni sami sebi. Tukaj se pa najdemo isto misleči in ste z istimi problemi in z istimi težavami. Ja. Kakšno pa je sodelovanje društva Sožitje z VDC Muta? VDC Muta in Sožitje smo tesno povezani, ker to so praktično večinoma isti varovanci, ki so pa vključeni člani v društvo. Ne. Odlično delo in sodelovanje ter predvsem vzdušje pa je posebej pohvalila predsednica Zveze Sožitje Katja Vadnal. Gre za cel ta konc, ki ljudje sprejemajo naše sinove in hčere, pač sprejemajo jih, se potrudijo, da vstopijo v njihov svet in to je največ vredno. Da živi v okolju, kjer je nastal, in da ga ljudje čutijo kot svojega. Se pravi, je tukaj na Koroškem ena posebna energija. Lejte, če bi rekla tako kunštno, ne, to območje ima izrazito velik inkluzivni potencial, ki ga v Sloveniji praviloma primankuje. To se pa lepo sliši. Kako pa je slišati želje jubilantov? Ja, imamo kar nekaj žel. Želimo si, dejansko si že več let želimo več prostora. Imamo prostorsko stisko in si želimo več prostora. Želimo si pa tudi v bodoče kakšne bivalne enote v našem okolju, da našim uporabnikom ne bi bilo treba, takrat, ko je potreba, iti daleč od doma. Če bo potrebno na uresničitev te želje še malo počakati, pa se je uresničena sladka želja pripeljala pod oder in privabila veliko, veliko veselja, ki so ga okronali svojo himno, katero so podarili vsem nam, ki smo slavili z njimi. Bilo je res lepo in prisrčno. Vse najboljše! Thank you.
Jesen je čas barv in lepo je, da z njimi olepšamo tudi naše domove, njihovo okolico, ter da nekaj te barvitosti podarimo tudi našim dragim pokojnim. Vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovengradcu je pravi naslov za uresničitev naših želja v zasaditvenih aranžmajih, kajti njihova ponudba je resnično bogata in kvalitetna. Cvetje nas kar vabi, da ga odnesemo seboj. Mačehe imajo v neštetih barvah in velikostih cvetov. Drobnocvetne in takšne z velikimi cvetovi, enobarvne ali pisane. Z njimi se lahko zasadimo vrtove ali potke, lahko pa so tudi okras na oknu. Zacvetele so že krizanteme za grobove naših pokojnih, ki jim seveda želimo olepšati njihov zadnji dom, kjer počivajo. Sicer pa v vrtnem centru Jehart za vas pripravljajo tudi nagrobne aranžmaje, ki so lahko klasični ali sodobni, tako po obliki kot glede barv. Lahko so sveži ali suhi. So seveda različnih velikosti, primerni tudi za žarne grobove. Skratka, razlogov je več kot dovolj, da obiščete vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovengradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro, ob sobotah pa med 8 in 15 uro. Veseli bodo vašega obiska in tudi vi boste od njih prav gotovo odšli zadovoljni. V Slovengradcu so tudi letos podelili Vrunčeva odličja, ki jih prejmejo najzaslužnejši posamezniki na področju vzgoje in izobraževanja. Pred številno publiko v dvorani kulturnega doma so se na ta način s plaketami zahvalili Katarini Kotnik, Bernardu Kresniku ter Janji Kresnik. Vrunčevo nagrado pa je prejela Ivica Vavkan, ravnateljica vzgojno-varstvenega zavoda Slovengradec. Prireditev so z glasbeno-plesno predstavo projekt 96 kulturno obogatili učenci glasbene šole Gvido ter dijaki gimnazije Slovengradec. Ob mednarodnem dnevu prosvetnih delavcev, ki ga praznujemo 5. oktobra, so v Slovengradcu tudi letos pripravili svečano podelitev Vrunčevih priznanj za leto 2016. V občini sicer podeljujejo odličja za dosežke na različnih področjih, a področje vzgoje in izobraževanja je še posebej pomembno, saj se s priznanji spomnimo in na simboličen način zahvalimo vsem tistim, ki skrbijo za našo prihodnost. To pa so otroci. Ja, mislim, da smo celo ena redkih občin, ki ob tem mednarodnem dnevu učiteljev to obeleži tudi na ta način, da podelujemo učiteljem, ki so se posebej izkazali v tem letu, nagrade. Mi jih imenujemo Vrunčevo priznanje in plakete in menim, da je to zelo prav, da na ta način tudi pokažemo, da cenimo ta poklic. Ljudje, ki delujejo na področju vzgoje in izobraževanja, torej šolstva, svoje delo največkrat jemljajo kot poslanstvo in ne le službo. Delo, če seveda želijo, da je opravljeno dobro in prinaša tudi temu primerne rezultate, opravljajo s predanostjo in predvsem srčnostjo. Tega se zavedajo tudi v komisiji za podelitev Vrunčevih priznanj, pred katero je bila zato kar težka odločitev. Vsako leto se srečujemo resnično z kandidati, ki si zaslužijo čisto vsi to, bom rekla, prestižno nagrado in resnično komisija, bom rekla, sicer pretehta vse predloge in srčno upa, da se vsako leto pravilno odloči in da gredo te nagrade in pohvale v prave roke. Vrunčevo plaketo je tako za pomemben osebni in strokovni prispevek na področju specialne vzgoje in izobraževanja prejela Katarina Kotnik. Plaketa mi pomeni priznanje, da pač do sedaj delam prav, da sem na dobri strokovni poti za naprej in hkrati zelo dobra motivacija za delo v prihodnje. Ja, to, da si opažen, ti pomeni največ, ne? Čeprav delo samo je iz mojega veselja in poslanstva za delo z otroci, ne pa toliko za nagrade. Prav tako so Vrunčevo plaketo podelili Bernardu Kresniku in sicer za pomemben prispevek k razvoju srednjega šolstva, strokovno-pedagoško delo in dvig ugleda ustanove, ki jo vodi. Ja, dovolite mi, da se najprej zahvalim predlagateljem, to je Vaško skupnost Legen, da je opazila naše delo, ki ga upravljamo v tem našem okolju, seveda pa posledično tudi najlepša zahvala komisiji, ki je predlog podprla in pa mestnemu svetu ter pa županu mestne občine Slovengradec. Zakaj govorim, da so našo delo opazili, kajti te nagrade ne moremo imati samo osebno, ampak jemljem to nagrado širše, to je nagrada celotnemu učiteljskemu zboru, šoli, če hočete dijakom in pa tudi seveda staršem, ki dobro sodeluje z našo inštitucijo. Tako kot smo se vsa ta leta trudili, bo to dejansko samo
bom rekel, ponos in veselje, da so nas opazili in seveda bomo svoje delo odgovorno upravljali še naprej. Za izjemen osebni in strokovni prispevek na področju glasbene vzgoje in izobraževanja ter kulture pa je Vrunčeva plaketa šla tudi v roke Janji Kresnik. Ja, vsaka nagrada, vsako priznanje, tokrat je plaketa, Vrunčeva plaketa, pomeni res nekaj posebnega, to se ne dogaja vsak dan in ko si prejemnik tako prestižnega priznanja, si resnično počaščen in hvaležen za vso delo, ki si ga pač opravil in so ga drugi opazili. Ja, jaz upam, da idej ne bo zmanjkalo in da bo še zdravje in volja za v bodoče in da bo še kaj nastalo. Najvišje Vrunčevo odličje, torej nagrado, pa je za izjemne uspehe in dosežke ter pomemben osebni in strokovni prispevek v ugledu in uveljavitvi predšolske vzgoje v lokalni skupnosti prejela ravnateljica Vzgojno-varstvenega zavoda Slovenjgradec Ivica Vavkan. Ja, lahko rečem, da sem zelo počaščena in vesela za to nagrado, ker vendarle je to neko priznanje za preteklo delo, vsekakor pa verjetno tudi spodbuda in pa obveza za nadaljne delo, v kar tudi močno verjamem, vendar sem se skozi delala za dobro in v korist otrok in tudi v bodoče bo moje delo naravnano v to smer. Gotovo je to zelo pomembno in pa tudi priznanje no, vsemu temu delu v preteklosti in hkrati spodbuda za nadaljne delo. No. Za kulturni program so na prireditvi poskrbeli učenci glasbene šole Gvido ter dijaki gimnazije Slovenjgradec, ki so skupaj pripravili glasbeno-plesno predstavo Projekt 96 na temo etike, vzgoje, svetovnih sprememb, ozaveščanja različnih problematik ter razbijanje tabujev. Podelitev odličij, za katera vsem prejemnikom iskreno čestitamo tudi mi, pa je sovpadla tudi s projektom Teden otroka. Zato je prav, da se tako na otroke, kot vse tiste, ki zanje vsakodnevno skrbijo na kakršenkoli način, spomnimo še z naslednjimi Pavčkovimi verzi. Vsi otroci na svet so rojeni za srečo in dober prid. Vsak je podoben tebi in meni. In vsak je sonce in vsak je svit. V Brezno so pred dnevi pripravili trgatev ter tako sladkega bremena rešili potomko najstarejše vinske trte z mariborskega Lenta. Tudi letos je bila gozdna bera rekordna, saj je trta, ki raste v zavetju cerkvenega dvorišča, obrodila kar 117 grozdov. V počastitev tega slavnostnega dogodka so domačini pripravili razgibano kulturno-turistično druženje, polno kulinaričnih dobrot, glasbe, petja in prireditev je obiskala tudi do pred nekaj dnevi aktualna mariborska vinska kraljica Urška Bračko. V Breznu je bilo drugo oktobrsko nedeljo še posebej slovesno in živahno, pa ne brez razloga. Pripravili so namreč tradicionalno trgatev grozdja, ki je sad trte, na katere so domačini še posebej ponosni. Vinska trta, ki raste za obzidjem cerkvenega dvorišča, je namreč potomka najstarejše žlahtne trte z Lenta, ki pa svojo mater kljub temu, da je krepko mlajša, že dohiteva. Tega pa je, razumljivo, najbolj vesel njen gospodar, podvelški župan Anton Kovše. Ja, sem se razveselil, res je, prvi zaradi vremena, ker vidite, da nam res poslužilo lepo sončno, sicer je bil dež napovedan, seveda zato, ker je pa lepo vreme, pa tudi veliko ljudi prišlo, ob tem dogodku radi pridejo, verjetno ste kaj posneli, tako da to, kar govorim, je tudi res. Zadovoljen pa sem seveda tudi z samim pridelkom, to se pravi, da je trta bila obložena z 117 grozdi in to je rekord, bi rekel, v teh letih, ki obstoja. Sicer je 6. leto, Mariborska, njena mati je imela 119 grozdov, tehtal pa je tisti grozd kilo 53, tu pri nas je bil pa 70 dek, ampak ko bo naša stara 450 let, kot je njena mama, bo verjetno tudi okrog 5 kil. Skrivnost za to visoko rodnost morda ne bo nikoli povsem razrešena. A domovanje na cerkvenem dvorišču je vsekakor ustreza, kar s ponosom navdaja tudi domačega župnika.
Ja, tukaj v Župniji smo veseli za vso to dogajanje okoli te trte. Veseli smo, da je župan gospodar in da skrbijo za vso to zadevo, pa tudi za kulturni program. Tako da, Bogu hvala, trikrat na leto ob trgatvi, ob rezu trte pa postaviti klopotca, se tako veselo dobimo. Pa mislite, da bo gospod župan kakšen deci namenil morda tudi za slovesnosti ob svetih mašah? Ja, župan v priložnosti tudi nekaj podari, tako da bomo uporabili vsa trte tudi pri sveti maši. Tako kot pri človeku, sta tudi pri rastlinah za rast in razvoj pomembni skrb ter pravilna vzgoja. In to je bila pri vinski trti iz Brezna naloga za skrbnika trte ter njegovega pomočnika, ki je z letino izjemno zadovoljen. Z ozirom na to, da je bila spomladi zmrzav, da je bilo muhasto leto, polno dežja, nevarnost za njeno zdravje je pravzaprav to, kaj je pokazala, kaj je dala odlično. Bo tudi vino odlično? Mislim, da bo. Grozdje je zelo sladko, to se pravi, da ima dovolj sladkorja in mislim, da bo vino super. Da je grozdje res dobro ter ravno pravšnje za trgatev, pa je ugotavljala tudi Urška Bračko, zdaj že nekdanja vinska kraljica Mariborskega vinorodnega podokoliša. Čudovito. Kljub temu, da leto ni bilo najbolj naklonjeno, jesen pa je bila krasna in je nadoknadila vse zamujeno. Bračkova je sicer ta naziv pred le nekaj dnevi že predala, a dogodka v Breznu kljub temu ni želela zamuditi. Ja, tako res je. Pred enim tednom sem krono predala, ampak pred dvema letoma, ko je bila tu, je bil tukaj moj prvi dogodek z krono. Tako lepo so me sprejeli, tako lepo sem se počutila, da sem rekla, da pa zagotovo pridem tudi brez krone. V tem kraju se res prav vsakdo lahko počuti prijetno in sprejeto, saj domačini z veliko skrbnostjo ter srčnostjo poskrbijo za vsakogar. Še posebej veselo in živahno pa je prav v priložnostih, ko se ljudje zberejo ob tej vinski trti. Poglejte, tale trta je bila posajena leta 2010, to je potomka najstarejše trte na svetu z Mariborskega Lenta. Je ena izmed osrednjih točk ali turistične ponudbe občine Podvelka. Tu se vsako leto dogajajo tri pomembni dogodki. Na Gregorjevo nedeljo, to je 12. marca, okrog 12. marca je tukaj slavnostna rez trte. Tam se tudi delijo cepiči, za katere se odloči gospod župan, ki je istočasno tudi žada gospodar te trte. Ne? Potem je za praznik Marijinega vnebovzetja, to je 15. august, na predvečer tega praznika se postavi klopotec. In seveda krona vsega je pa na jesen, to je pa trgatev trte, to je pa vedno eno nedeljo za trgatvijo njene matere na Mariborskem Lentu in tako promoviramo našo turistično ponudbo, našo potomko. In tudi tokrat so se društva in posamezniki izkazali za odlične gostitelje. Med njimi tudi člani turistično-olepševalnega društva Brezno Podvelka, ki so zaradi narave svojega delovanja povezani s praktično vsakršnim dogajanjem v občini, tudi s tem povezanim z vinsko trto. Ja, zdaj direktno povezano naše društvo ni s tem, ampak v sodelovanju z samo občino in z ostalimi društvi se pač trudimo, da smo tukaj, da sodelujemo, koliko je pač v naši moči in koliko lahko mi kot društvo temu prispevamo. Stojnic je tako zadišalo. Izdelki ponudnikov so privabljali poglede, pevci, glasbeniki in plesalci pa so poskrbeli za živo družabno dogajanje pred slavnostnim trenutkom, ko je bil snet klopotec in potem končno odrezan prvi grozd. In tako je bila nedelja popolna. Skrbnik in čuvaj trte si bosta vsaj za nekaj časa lahko nekoliko odpočila. Gospodarja pa čaka še ena skrb, a tokrat veliko slajša. Komu bo podelil protokolarne stekleničke vina, stisnjenega iz sveže obranega grozdja? A ker je župan Kovše preudaren in razumen mož, ni dvomiti, da bo tudi ta njegova odločitev prav takšna. Jesen je čas barv in lepo je, da z njimi olepšamo tudi naše domove, njihovo okolico, ter da nekaj te barvitosti podarimo tudi našim dragim pokojnim. Vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu je pravi naslov za uresničitev naših želja v zasaditvenih aranžmajih, kajti njihova ponudba je resnično bogata in kvalitetna.
Cvetje nas kar vabi, da ga odnesemo seboj. Mačehe imajo v neštetih barvah in velikostih cvetov. Drobno cvetne in takšne z velikimi cvetovi, enobarvne ali pisane. Z njimi se lahko zasadimo vrtove ali potke, lahko pa so tudi okras na oknu. Zacvetele so že krizanteme za grobove naših pokojnih, ki jim seveda želimo olepšati njihov zadnji dom, kjer počivajo. Sicer pa v vrtnem centru Jehart za vas pripravljajo tudi nagrobne aranžmaje, ki so lahko klasični ali sodobni, tako po obliki kot glede barv. Lahko so sveži ali suhi. So seveda različnih velikosti, primerni tudi za žarne grobove. Skratka, razlogov je več kot dovolj, da obiščete vrtni center Jehart v Šmartno pri Sloven Gradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro, ob sobotah pa med 8 in 15 uro. Veseli bodo vašega obiska in tudi vi boste od njih prav gotovo odšli zadovoljni. V domu za starejše Hmelina v Radljah ob Dravi nas vedno znova presenetijo s čim zanimivim. Tokrat so nas povabili v svoj lepi, novi park, na katerega so lahko upravičeno ponosni, saj mu daleč naokrog ni enakega. Na enem hektarju površine imajo stanovalci neštete možnosti preživljanja svojega časa. Lahko se rekreirajo, berejo, samo pogovarjajo ali si napolnijo dušo z lepo naravo, ki jih obdaja. Tudi mi smo z njimi preživeli enega izmed njihovih popoldnevov in se prepričali, kako veliko jim ta park pomeni. Živ žal na vsakem koraku v parku ob domu za starejše Hmelina v Radljah ob Dravi pokaže, s koliko različnimi dejavnostmi se želijo in lahko ljudje ukvarjajo, tudi če jih je življenje obdarilo že z visoko starostjo. Branju, telovadbi, zeliščem, zelenjavi in še marsičemu lahko stanovalci namenijo svoj čas v tem parku, ki je že na pogled nekaj posebnega in so v domu Hmelina nanj upravičeno ponosni. Ja, ta naš park je res nekaj posebnega. Ravno iz tega razloga smo ga tudi začeli graditi, ker smo rekli, da naši stanovalci si zaslužijo nekaj več in dejansko ugotavljamo, da so dobili še veliko več, kot pa smo mi sami mislili, da bodo dobili. Ta park smo se odločili, da ga uredimo iz razloga, da nekaj dodamo k ponudbi našim stanovalcem. In nekaj časa smo stanovalci tega dne v parku preživeli tudi mi, saj so nas povabili medse. Ja, danes smo pripravili dan doživeti v našem parku, tako da so se predstavile skupine in to tiste skupine, ki običajno delujejo v našem parku. Vsak dan se nekaj dogaja. Ne pridejo vsak dan vse skupine, ampak tiste, ki jih imamo na urniku, pa so z veseljem tukaj. Seveda smo želeli vedeti, kaj vse so počeli tega dne, kajti vsega je bilo res veliko. Danes smo pa izkoristili park za naša, kako naj rečem, naš zeliščni park, torej park sadnega drevja in vsega pomalem. Letos imamo res ogromno pridobitev za naše stanovalce. Veseli smo, ker smo letos dobili visoke grede, ki so dostopne tako invalidom kot tudi ostalim. Tega prej žal nismo imeli. V visokih gredah smo letos pridelali naš prvi paradižnik, ki smo ga seveda tudi s pridom uporabili. Solata, ki še nam vedno koristi, je še vedno uporabna, ne, in se jo tudi poslužujemo, hkrati pa vsa zelišča. Eno visoko gredo smo pa namenili tudi našim jagodam, pa da se malo posladkamo z našimi marmeladami. In ob teh visokih gredah je bilo zelo živahno. Gospa, vidim, da ste zelo natančni. Kaj to zdaj kontrolirate? Tole, pogledajte, kaj je, kaj ni vredo, to. Aha. Ker je malo ranjeno, a ne, to je čisto drugače. To pa so lepe cilisti. Kaj bote pa še zdaj naredili? Kaj pa bi še zdaj bilo treba? Zdaj bi pa bilo treba še tak malo okopati. Tu zunaj. Kaj pa tole? To bi še pustili, ali bi... Malo še naj zraste. Ja, ne, ja, še sedaj hle ne bo snega. Potem pa smo se prestavili k visoki gredi z jagodami in zelišči, kjer so gospe pridno ovohavale različne arome. Meta. Timjan. A ni? Ja, ja, bila sta meta in timjan. Pa še marsikaj drugega. In vse to s pridom tudi uporabijo, tako kot sadje iz lastnega sadovnjaka.
pečemo, kuhamo, sušimo sadje, ohranili smo nekaj jablan, ki nam že dobro rodijo, nekaj imamo pa novih jablan. Poslužujemo se teh starejših sort jablan, ker stanovalci to tudi bolje poznajo, pa seveda lažje jih tudi skladiščimo. Velik podarek dajemo na samo oskrbo, da si pridelamo, torej, kot sem že omenila, svojo zelenjavo, sadje, prikuhe za zimo, potem tudi čaje, ki jih uporabljamo tudi takrat, ko pač malo zbolimo. In ker smo videli na mizi marmelado, smo bili seveda znova radovedni. Vi ste kuhali marmelado? Kako ste jo pa delali? Ja, čisto enostavno. Najrašje sem pač delala slivovo. Aha. Vene, tak na 8-litrsko ranglo in pol pa seveda mešati je treba. In potem uspe. Kako pa je uspel liker? Na zdravje. Na zdravje. A je dober? Močno. Se pravi, to je pravi pol. Jo. Očitno je bil pravi, saj je izvabil smeh in dobro voljo, ki pa sta osnova za dobro počutje. Le to pa lahko v tem parku ustvarijo na veliko načinov. Različne površine, kot so tlakovci, trava, les, umetna trava, pesek, nudijo možnost, da stanovalci začutijo z bosimi nogami, sicer so v nogavicah, te različne površine in si tako omogočijo boljši krvni obtok in tudi zadihajo s polnimi pljuči na svežem zraku. Zdaj videli smo na pesku, po kamni hodite, po lesu. Po lesu in stanovalci potem občutijo grobost površine, nežnost trave. Ena umetnost je hoditi, navajeni so v natikačih, a ne, potem pa bos je drugače. Zdaj vidimo, da imate umetno travo in naravno travo. V čem je zdaj to razlika za nogo? Umetna trava je dosti bolj nežna, tudi topla je, na soncu se ogreje in stanovalci pravijo, da je kot tepih, kot preproga in da bi lahko se komod vlegel na njo in se sončo na tem soncu jesenskem. So se pa nekateri ulegli ali sedli na pravo travo pod velikim drevesom. Kaj pa so počeli tam? Mi smo se danes prevoščili branje, veliko krat izkoristimo to priložnost v lepem vremenu in se družimo na tak način. Je zdaj kaj drugače, ko imate ta novi lepi park? Ja, je lepše. Lahko izkoristimo naravo in beremo knjige, da nismo samo v zaprtem prostoru. Kaj ste pa brali? Brali smo Cankarja, Cankarjevo črtico, Skodelica kave. Kaj pa najraje poslušajo ali berejo vaši stanovalci? Kratke črtice, pripovedke, nekaj krajšega. Nedaleč v stran od bralcev pa so se številni stanovalci preizkusili v športu. Eni v košarki, spet drugi na številnih napravah v naravnem fitnesu. Pa je bilo tako samo ta dan? Ne samo danes, vsak dan, ko je lepo vreme. Vete, ta park je ena velika možnost za naše stanovalce. S tem smo dobili ogromno. Poglejte, ta fitnes vsakodnevno gor, da rečem visijo, ki gljajo. Vsako lepo vreme izkoristimo za športne igre, za metanje koša, košarko. Naše površine so dostopne invalidom, nobene ovire ni, da bi karkoli od tega uporabili. Ogromno, ogromno jih pomeni ta park, res. Nasmešek na obrazu naših stanovalcev pove pa vse. Vete, ful radi se sprehajajo, izvajamo v tem našem lepem lesenem krogu športne igre. Čudovito. Očitno torej več kot koristna pridobitev za stanovalce. Je pa nastajala več kot leto dni. So bili določeni razlogi, ki pač to ni šlo. Ampak glede na to, da smo mi zelo vztrajni in če imamo cilj, imamo tudi pot in vemo, da bomo to pot prehodili, če ne z lahkoto, malo bolj s težavo, ampak pridemo do cilja in tu je sedaj odraz, da smo prišli do cilja. In to še kako potrjujejo zadovoljni stanovalci doma Hmelina. Kdo ve, morda pa se bo nekoč, prav kdo, ki je mogoče pripomogel, da so stanovalci na svoj park čakali dlje, kot bi lahko, čez nekaj let ali desetletij sprehajal po njem in videl, da je bila odločitev in ustrajnost doma Hmelina pravilna. Stanovalci so nam to potrdili tudi s pesmijo. Oh,
Jesen je čas barv in lepo je, da z njimi olepšamo tudi naše domove, njihovo okolico, ter da nekaj te barvitosti podarimo tudi našim dragim pokojnim. Vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovengradcu je pravi naslov za uresničitev naših želja v zasaditvenih aranžmajih, kajti njihova ponudba je resnično bogata in kvalitetna. Cvetje nas kar vabi, da ga odnesemo seboj. Mačehe imajo v neštetih barvah in velikostih cvetov. Drobno cvetne in takšne z velikimi cvetovi. Enobarvne ali pisane. Z njimi se lahko zasadimo vrtove ali potke, lahko pa so tudi okras na oknu. Zacvetele so že krizanteme za grobove naših pokojnih, ki jim seveda želimo olepšati njihov zadnji dom, kjer počivajo. Sicer pa v vrtnem centru Jehart za vas pripravljajo tudi nagrobne aranžmaje, ki so lahko klasični ali sodobni, tako po obliki kot glede barv. Lahko so sveži ali suhi. So seveda različnih velikosti, primerni tudi za žarne grobove. Skratka, razlogov je več kot dovolj, da obiščete vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovengradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro, ob sobotah pa med 8 in 15 uro. Veseli bodo vašega obiska in tudi vi boste od njih prav gotovo odšli zadovoljni. Prostor okrog kozolca na Poljani pri Prevaljah se vsake toliko časa spremeni v umetniški atelje in tudi pred kratkim je bilo tako. Simpatični in aktivni umetniki iz kulturnega društva Karinta so namreč pripravili že 8. tabor Art Karinta in kot vedno je bil tudi tokrat zanimiv, saj se je tam zbrala pisana paleta umetnikov tako iz domovine kot tudi iz tujine. Kako pa je sploh nastal ta tabor? Ja, to moram povedati, da je bil naš prejšnji predsednik Krev Halos, on je dobil idejo in so se, trije so se usedli in so pač začeli s tem slikanjem, a ne. Pa to je bil neprej enih 8 članov, zdaj se pa vsako leto se nam pa, ne vem, a smo korosti res tak, taki prijetni za družbo, zmerno več članov imamo in nas pač prosijo, če lahko pride, tako da nekatere so mogli odkloniti. Umetniki niso samo Slovenija, to je mednarodna kolonija, imamo tudi enega člana, letos imamo iz Nepala, imamo iz Italije, imamo neki članov iz Avstrije, tako da je kar, to so pa naši domači, so pa Radle, Slovengrad, Ljubljana, Cele, Mežica, Črna, posod, vse kraje so. In prav vsi so delali marljivo kot mravljice, in bili na Poljani več kot zadovoljni. Ja, fantastično je. Prvič v taki veliki koloniji, v taki številni koloniji, tako da je za organizator je to kar veliki zalogaj. Ampak organizacija je res super. Vse štima, vzdušje je vredo, namestitve, vse ok. Se bom stalno, ko bom vabljen, še udeležil. Pomembnost te kolonije je pač verjetno zato, ko se doma dogaja. Ambient, kakršen je tu na Poljani, je izreden, če hoče sonce, si na soncu, mi pa koristimo še, to, še ta lep kozovc, in, ki nam nudi senco pa hlad v tem vremenu. A ne? Posebno mi je ta kolonija pa ravno zato všeč, ker sem domačin tu. Se pa zelo rad udeležim te kolonije. Omenjeno druženje, ustvarjanje, veliko se očima eno drugega in mislim, da je to kar dost. Ja, to je vsekakor izvrstna stvar. Jaz bom rekel tak, jaz sem začel se v bistvu intenzivno ukvarjati leta 2011, ko sem šel v pokoj. To je verjetno pot mnogih upokojencev. Sem pa izredno vesel, da sem lahko član Karinte tukaj. Moram se zahvaliti mojemu prijatelju Alezu Rjavcu, ki me je v to stvar malo, bom rekel, sem pritegnil. Jaz sem tudi tu v Karinti, v društvu, član društva. Vsako leto se tu
najdemo, leto hitro mine, tako da, da je, ne. Fajn je, da se, kaj jaz vem, dobimo malo, pa da malo se malo pomenimo, malo delamo, malo vidiš, kaj en drug deva, malo izkušnje, en drugemu, tako da je fajn pravzaprav, no, da se nekaj dogaja, ne. Da se malo izpopolniš tudi, pa da malo vidiš, kaj se kaj dogaja, pa kaj se kaj dela. In kaj vse se je delalo na Poljani? Ja, naredil sem enega medveda za sponzorja, ne, to je za čebelarsko društvo. A to pomeni, da ima tam čeber medal? Ja, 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 to je prav kar je, kaj jaz vem, je vdelil čebelnaka, ne, ker je, medved je pravzaprav sovražnik čebelarjev, ampak ljubitev čebelarjev, ne. On ima najrejši med in je dobil en kozarc meda, tako da se je malo posladkal. Pastirček. Pastirček, običajno za to da konce, ne, tako da se nekaj se dogaja. Ja, to malo, že kar les na pojedol. Idejo, prej smo razmišljali KB in ko smo les dobili, on ko smo imeli to zloženo, mi je avtomatsko kapnil, da je pač Polana, pa vse skupaj, da je pač to Viktor izmaga. Danes je pa tole eno pohorsko znamenje, pa zapravo koroško znamenje, ne? Jaz sem sicer enkrat videl to, ampak sem nekaj zdaj pa malo po sliki. Delam eno tihožitje travniškega cvetja, to mi leži in imam rad motive iz narave. Jaz sem delal tato skulpturo čez goro, ko očeto po Prežuhovem Vorancu. Sej vsak pozna tato zgodbo. Bila je želja, te pa smo naštimali to, da je to tak. Z nečim čisto posebnim pa se je ukvarjal umetnik iz Nepala. Moje ime, nepalsko jezik sem pisal. Birman pa iz Nepala in 2016. Kako dolgo pa ste že v Sloveniji, da tako lepo slovensko govorite? Ja, bo 6 let zdaj. Aha. Ja, 2011 naprej tukaj živim v Sloveniji, Celje živim. Uh-huh. Ja. In ste se odeležili te kolonije, zakaj? Jaz sem prav umetnik, ne. Uh-huh. Je končal solo in dolgo nisem risal, ker je nisem poznal tudi družbo tako, ne. Če mi risamo, rabimo motivacija. Vem, da je narava je bolj pomembna za motivacijo, ampak je tudi rabimo, koga nekaj govorimo, ne. Uh-huh. In dolgo to sem iskal in zdaj zadnji čas sem najdel takega prijatelja okoli in Luis sem poznal zadnji, mi smo kolonije pri Ptuje, mi smo bili in on je pobavil in sem tukaj danes. In kako se vam zdi? Ja, lepo je, krasno. To je tako, ne? Če rive, če pustite voda nazaj in plava, lepo, ne, vesel. Evo, tako, ne. Mene vse se risati in se spet najdel društvo in me veseli. Kaj pa najraje rišete? Vse. Bolj, ne, narava. Pa kar, odvisno, ne, na dan. Ampak bolj pa risem narava, ne. Pa pravzaprav jaz bi hotel učiti anatomija, pa ni se, bom začel tole, no. Aha, to težko. Tako. A težko je, seveda. Prvi treba najdeti model, pa treba sedeti in tako naprej. No, tudi tako zanimivi pogovori nastanejo na takšni likovni koloniji, ki jo podpira tudi občina Prevalje. Občina Prevalje recimo nudi preko razpisa, ne, za projekte, kulturne projekte, denar, pa za tisto redno dejavnost Art Karinti. Potem pa še recimo kako naročilnico damo, skratka, in moralno podporo, finančno morda manj, bolj moralno in smo veseli, da se združujejo in da je to res taka kolonija mednarodna, pa da je dobro obiskana. Prvič od obiskovalcev, drugič pa tudi udeležencev. Res je bila dobro obiskana in ker je tako, nas bodo člani kulturnega društva Karinta, ki so se očitno znova izkazali kot odlični organizatorji, prihodnje leto prav gotovo povabili na že 9. kolonijo Art Karinta, takrat pa 2017. Desetega oktobra obeležujemo svetovni dan brezdomstva.
In prav na ta dan so se tudi v Slovenj Gradcu tistih, ki so vse prevečkrat potisnjeni na rob družbe, od nje pozabljeni, njihovi problemi pa pogosto ne zanimajo skoraj nikogar, spomnili z zanimivim dogodkom, imenovanim Brezdomijada oziroma Olimpijada brezdomcev. Spotur je tako pripravil tekmovanje v pikado in namiznem nogometu, ki so se ga udeležile ekipe brezdomcev, Spoturja, predstavnikov mestne občine Slovenj Gradec ter občinskih svetnikov. Izjemen dogodek, ki si vsekakor zasluži vsaj ponovitve, če že ne nadaljevanja. Svetovni dan brezdomstva, ki ga obeležujemo 10. oktobra in letos poteka pod geslom Lahko se zgodi tudi tebi, so v Slovenj Gradcu obeležili na poseben način. S tako imenovano brezdomijado oziroma olimpijado brezdomcev, ki je v organizaciji Spoturja potekala v Slovenjgraškem mladinskem kulturnem centru. Ja, poglejte, v Slovenjgradcu je dejstvo, no, da imamo zavetišče za brezdomce, 6 uporabnikov, trenutno 10.10. pa je svetovni dan brezdomstva. Zato smo se odločili, no, da tudi v Slovenj Gradcu naredimo neko družabno srečanje, da povabimo brezdomce, da se en dan tako na malo drugačen način podružimo in moram reči, no, da že lani smo na enak način naredili turnir v pikado in pa v namiznem nogometu in so nam pokazali, kje so oni doma, teda smo mi pridno trenirali in upam, da bomo letos mi njim pokazali, kje smo mi doma. Verjetno je bila tudi lanska debitantska prireditev tista, ki je dala zagon za ponovitev. Kakšni so torej bili prvi odzivi? Zelo pozitivni. Bili so navdušeni, zmagali so v obeh dveh turnirjih in v nogometu in v pikado. Kasneje smo se začeli tudi na drug neformalen način družiti z raznimi pikniki in mislim, da je to tista prava pot, da se ljudje socializirajo v normalno življenje. Napoved je bila tokrat popolnoma pravilna. Lanski poraz je, kot kaže, preveč bolel, da se ne bi Spotur letos podal boj bolj pripravljen. Preostale ekipe pa bodo imele že drugo leto priložnost, da rezultat spremenijo. Brezdomci pa so se tokrat, vključeni v dogajanje, sicer namenjeno posebej njim, popolnoma zlili z okolico. A njihov vsak dan je vendarle pogosto manj barvit. Sama statistika je bila tudi v letošnjem letu narejena za celotno koroško regijo. Če izpostavim, 42 ljudi ima stalno prebivališče prijavljeno na Centru za socialno delo, od tega je 7 posameznikov prebiva v našem zavetišču, 8 žensk in otrok je nekje nameščenih v varni hiši v Slovenj Gradcu. Medtem, ko je pa treba izpostaviti tudi eden izmed večjih problemov od zadnje časa in sicer 105 ljudi pa je takšnih, ki prejemajo hrano v programu Viško hrane v razdelilnici hrane v Slovenj Gradcu, ki je bila odprta v letošnjem aprilu. Kje pri brezdomcih pravzaprav prihaja do največjih težav, problemov, tako vsakodnevno? Ja, največje težave so še zmeraj v okviru same zasvojenosti, odvisnosti od alkohola, predvsem od alkohola in pa seveda, da jih je treba nenehno spodbujati, učiti, da je treba določene stvari početi po nekih ustaljenih normah, česar oni niso nekako navajeni. Ta dan pa je bilo nekoliko drugače. Prepričani v zmago so prišli prav vsi, kar je seveda edino pravilno. Tekma je pač tekma. A z vseh strani je bilo tudi slišati, da jim je najpomembnejše druženje, sprostitev, zabava, pa tudi doživeti nekaj drugačnega, ne vsakdanjega. Ja, super. Zato, ker men zato, ker ful rada igram ročni nogomet in izkoristim vsako priložnost, da bom lahko igrala za brezdomci, je še pa še lepše. Je bilo težko zbrati ekipo? Ne, pri nas ne. Ja. Radi sodelujemo. Ja. Zdaj pa še to, kakšen pa rezultat, ki napovedujete? Tesno bo, ampak zmago pričakujemo. Zmaga. Temperatura je torej rasla. Napetost pred tekmo, če tudi prijateljsko, pa se je stopnjevala. Z njo pa tudi iskreno veselje in navdušenje nad dogodkom, še posebej med brezdomci. Ja, udeležila sem se ga zato, ker je pač nekaj prijetnega, da se združimo tudi s tistimi, ki nam pomagajo in da jih pač premagamo, a ne? Da bomo zmagovalci na koncu, čeprav smo v življenju bolj luzeri. Zelo dobro. 100 točk vam dam. Ker jaz sem to že skoraj 4 leta v zavetišču, a ne, kak nam zdaj moje probleme govorijo, kak pa kaj tako vem, vsi na občini pa vse. In sem zelo zadovoljen, res, z vodstvo od Tilena do Mateje do vsega. Res.
No, mene za ene 14 dni je bilo, grem bokove pomagati tudi. Tak, no, gremo po polje, da bo bolje. Tako da doč se povedal, tako nimam kaj brez beseda. Nikakor pa ni enolično brezdomsko življenje tisto, zaradi česar so se še posebej veselili tega dne. Slovenjgraški brezdomci namreč počnejo veliko različnih stvari. Veliko nam pomeni druženje. Dobro, jaz grem še časih nazaj, drugače pa zastopimo, pač igramo kake karte, treniramo pikado, si skuhamo kosilo, pač se imamo prijetno. Jaz imam tudi malo en konc enega vrta, ne, ne samo jaz, eno se tudi ostali maja, ne, in ga tudi 20 evrov košta, ne, tako da se malo nuram, jaz pa nuram zuna okolo pobel, a ne, ker, pa te tih letak, da bi krat si vdej na cedo, pa televiziji gledal, televizije nimam preveč rad. Televizija je največji neprijatelj delovnega človeka, pa družinskega življenja. Pa se nisem jaz mislil, Bog ne daj. Ob tej priložnosti so bili vsi vedrih obrazov, sproščeni in dobre volje. Pa je tudi sicer dobro poskrbljeno zanje? Absolutno. No dobro, vse pravim, ni brez besed ostanemo, ne. Res, a ne, imamo vsak svoje, a ne, za spuca tudi, a ne, ker moramo sam tam živimo, tam, a ne, za spuca tudi, jedemo kuhne, smo štinge dota pa teka, ne, in se, tako da je, ne, red in disciplina pa mora biti, a ne, vse smo pa prvojaka. Ob vprašanju, česa si še želijo, ostaneta sogovornika skromna in predvsem hvaležna za vse, kar že imajo. Pa vendar. Joj, ne vem, ko jaz nisem tek dolgo cajta tukaj, tako da, ne vem, zaenkrat, kar sem tukaj, ne pogrešam ničesa, res ne, razen, no, dom pa to. Drugač pa smo ko ena velika družina, se včasih skregamo, včasih se posmejemo, v glavnem se pa imamo fajn. Noč kaj druga, jaz bi samo na sestni materiji potil in šel rekel pred, ko se nate pri nam pride, ne, tak na levi strani, ne, da bi se kako plastično tegli, pa rožico, ne, tak, te smo mu že zrihte, tako ko imajo take plastične tegne, veke, pa no, tako rožico, ne, tako malo, tako ali da je res, ja, dekoracija je pol dela. Ob teh iskrenih in preprostih željah morda nekoliko zaboli dejstvo, da se tega zares domiselnega in srčnega dogodka ni udeležilo več ljudi. Predvsem tistih, ki so bili nanj še posebej povabljeni. Ja, dejstvo je, da je brezdomstvo pravzaprav vpeto v naš čas, da je v Slovenjgradcu za brezdomce že kar nekaj let poskrbljeno z bivalno enoto, mislim, da že kar od 2006. leta in da se z brezdomci, ki jih tudi v občini imamo, ukvarjajo službe strokovne, ki pač jim so v uporu in pomoč. Ta dan ta pa bi naj bil namenjen nekemu druženju, nekemu osveščanju, da je to problem današnjega časa in tudi občine. Tako da ta dogodek je pravzaprav olimpijada, ne, je pravzaprav neko vabilo nam, da se družimo z brezdomci, ki jih v občini imamo. Žalostna sem, ker vidim, da se vabilo na to olimpijado se je odzvalo zelo malo zunanjih gostov. So pa brezdomci tukaj veseli, urejeni, vključeni v igro z delavci občinske uprave. Vidim, da bo dogodek kar prijeten. Hoje po robu so brezdomci že navajeni. Za kakšen prijeten ovinek na lepšo, svetlejšo stran pa lahko poskrbimo tudi ostali. Stisk roke, nasmeh in kratek klepet res da vzamejo kakšno minuto danes tako dragocenega časa. A nekomu na drugi strani lahko spremenijo na lepše ne le dan, lahko tudi življenje. Jesen je čas barv in lepo je, da z njimi olepšamo tudi naše domove, njihovo okolico, ter da nekaj te barvitosti podarimo tudi našim dragim pokojnim. Vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenjgradcu je pravi naslov za uresničitev naših želja v zasaditvenih aranžmajih, kajti njihova ponudba je resnično bogata in kvalitetna. Cvetje nas kar vabi, da ga odnesemo seboj. Mačehe imajo v neštetih barvah in velikostih cvetov. Drobnocvetne in takšne z velikimi cvetovi.
enobarvne ali pisane. Z njimi se lahko zasadimo vrtove ali potke, lahko pa so tudi okras na oknu. Zacvetele so že krizanteme za grobove naših pokojnih, ki jim seveda želimo olepšati njihov zadnji dom, kjer počivajo. Sicer pa v vrtnem centru Jehart za vas pripravljajo tudi nagrobne aranžmaje, ki so lahko klasični ali sodobni, tako po obliki kot glede barv. Lahko so sveži ali suhi. So seveda različnih velikosti, primerni tudi za žarne grobove. Skratka, razlogov je več kot dovolj, da obiščete vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro, ob sobotah pa med 8 in 15 uro. Veseli bodo vašega obiska in tudi vi boste od njih prav gotovo odšli zadovoljni. Na Prevaljah so pripravili literarno-glasbeni večer z domačinom, sicer pa literatom, igralcem, glasbenikom ter nasploh umetniškim multipraktikom Matjažem Pikalom. Nad vse priljubljen koroški pisec je namreč v letošnjem letu izdal novo pesniško zbirko Rekla si, da hočeš. In ta literarni večer je bila odlična priložnost za pogovor ne le o najnovejšem delu, temveč o njegovem ustvarjanju nasploh. Knjižnica polna obiskovalcev pa je dokazala tudi, da Pikala še posebej cenijo njegovi nekdanji sokrajani. Koroški v srednji knjižnici, enoti Prevalje, so pripravili zanimiv literarno-glasbeni večer z domačinom, umetnikom Matjažem Pikalom, ki je pred nekaj meseci po 20 letih ponovno izdal pesniško zbirko, tokrat z naslovom Rekla si, da hočeš. Delo, ki bralca pritegne že z naslovom, ga s pesmimi samimi zagotovo popolnoma prepriča. Gre za zbirko tudi ljubezenskih pesmi. Gre za zbirko, ki jo sestavljata dva ciklusa. Ene v prvem so to morske pesmi, oziroma je tematika ali pa motiv morje. V drugem je pa to sneg in pripovedujejo torej o okoljih, ki jih imam, ki so mi najbliže. Prej sem že omenil planine in pa morje. Se pravi, to je nekako ta moja os od planin pa do morja, kjer se najraje gibljem in kjer so tudi točke, kraji, kjer najraje živim, od že prej omenjenih Leš oziroma Preval pa do Ljubljane in naprej do otoka Silba. Sicer pa najnovejše delo ni bil edini razlog za Pikalov obisk na Koroškem. Njegovemu ustvarjanju namreč ni videti konca. Je pesnik, pisatelj, glasbenik, najnovejšemu delu je dodana tudi zgoščenka Luč in glas, pa voditelj, scenarist in verjetno še kaj. Ja, prav gotovo je Matjaž Pikalo znan, ne samo tu med domačini, ampak seveda v širšem slovenskem prostoru in zaradi tega vedno aktualno oziroma dobrodošel sogovornik. Moram pa reči, da se je predvsem gospa Greta Jukić z njim pomenila in potem seveda ni bilo težko se nekako odločiti ali pa določiti, da se nocoj z njim pogovarjam. Z voditeljico večera sta se tako sprehodila skozi različne stopnje njegovega ustvarjanja, preko kritik in nagrad, vse do vplivov na njegovo ustvarjanje, med katerimi imajo Prevalje še vedno posebno mesto. In s kakšnimi občutki se torej Matjaž Pikalo vedno znova vrača nazaj na Koroško? Ja, zelo rad se vračam. Sploh, če imam še literarni večer, torej predstavitev knjige Rekla si, da hočeš, v kateri je kar nekaj pesmi posvečenih Koroški. Potem reče toliko raje, sicer pa hodim obiskovati starše in kadar sem tukaj, se pravi na Lešah, rečem, da grem samo še na vzgor, se pravi po okoliških hribih, planinah, v dolino pa bolj redko. Izjemen obisk tega dogodka dokazuje vsaj dvoje. Da so njegova dela med ljudmi dobro sprejeta in priljubljena, hkrati pa ga Prevalčani še vedno imajo za svojega, ga spoštujejo in podpirajo, tako kot umetnika, kot nekdanjega sokrajana.
ponosni smo lahko, da imamo take bisere literarne, ki ne delujejo v naši prestolnici na prvo žogo, ampak so, bi rekla, taki intelektualci, dobri literati, igravci, plesavci. Torej, Matjaža poznam že iz otroških let. V šoli, v osnovni šoli je bil že med igravsko skupino in to svoje ustvarjanje v bistvu se skozi neguje, nadgrajuje in ustvarja res neko prepoznavnost v slovenskem prostoru. Torej, seveda so pa enkrat je bolj v ospredju, drugič manj, ampak vseeno je pa človek, ki je vreden posluha nas Korošcev in je od časa do časa prav, da se mu poklonimo in na takem literarnem večeru spoznamo, kaj sploh tak človek počne. Stik s publiko, ki se je tudi na literarnem večeru pred dnevi na Prevaljah izkazal za eno močnejših Pikalovih plati po ustvarjanja, pa je izjemnega pomena tudi zanj. Konec koncev je bil zelo suveren tudi v izjavi, da piše za ljudi in ne za kritiko, če tudi pa meni, da je vselej dobro, kadar se o delu govori, tako ali drugače, saj na ta način ne ostane neopaženo. Knjige pišem zato, da bi jo bralci brali in knjiga danes oziroma nasploh potrebuje pač neko predstavitev, pogovor z avtorjem, da bralce seznani s tem, kaj je napisal, prebere kakšno pesem, zaigra, kot v mojem primeru, da se druži z njimi, da pride med njih, skratka, da knjiga zaživi. Vse kaže na to, da v burnih časih in na glavo obrnjenem svetu, v katerem smo se znašli, poezija ponovno dobiva na pomenu in veljavi. Morda le kot spodbuda k vztrajanju ali pa celo kot kaže pot k izhodu. Mogoče je res čas, da gremo bolj sami vase v svojo notranjost, da se začnemo spraševati v tistih najosnovnejših vprašanjih, iskati odgovore na nje in prav gotovo so pesmi tiste, ki veliko povedo, samo seveda moraš jih si vzeti čas zase in za pesmi. Pri Matjažu pa je mogoče zanimivo še to, da dejansko njegove pesmi so tudi interpretirane s pomočjo glasbe in to pa je še tista dodana vrednost, ne, ki nekako pritegne in tudi po svoje z drugo govorico nagovori bralca oziroma poslušalca. Literarno-glasbeni večer je bil tako zaradi iskrivega avtorja, ki je mestoma tudi poprijel za svojo harmoniko in kakšno pesem tudi odpel, kakor tudi zaradi izjemne publike, prijetno in zanimivo doživetje. Bo že držalo, kakor je nekdo nekoč zapisal. Z besedo predaja človek človeku svoje misli, z umetnostjo pa ljudje drug drugemu predajajo svoja čustva. Občina Velenje je znana po novih prijemih, s katerimi v središče mesta privablja obiskovalce. In ti prijemi so se izkazali za zelo uspešne. Eden izmed njih je promenada okusov, ki je letos potekala že tretjič. Na njej pa so lokalni kuharski mojstri predstavili več kot 40 različnih jedi, ki so jih obiskovalci seveda lahko tudi poskusili. Seveda pa so se ponudnikom dobre hrane pridružili ponudniki odlične pijače. In vse je bilo več kot odlično. Pod velenjsko promenado okusov so se podpisali Mestna občina Velenje in Festival ter Mladinski center Velenje. Odkot pa ideja za to vrstno promenado? Ideja je zrasla na pobudo naših sodelavcev tukaj v mestni upravi. Mislim pa, da tako, če pobrskam po spominu, je pa vzrok ravno v tem, da so se tega lotili v Ljubljani kot odprto kuhinjo. Potem je to krožilo po Sloveniji, tudi v Mariboru in Celju in smo rekli, dajmo še mi nekaj ponuditi. Prijelo se je in nadaljevali bomo s tem. In to je pravilna odločitev. Saj je bila velenjska promenada polna obiskovalcev, ki so lahko izbirali med mamljivo in dišečo ponudbo. Ponudniki pa so bili tega seveda zelo veseli. Ideja se mi zdi kar zanimiva. Lahko vsi lokalni ponudniki predstavijo svoje najboljše in tudi mi smo tukaj predstavili nekaj kar zanimivega. Gre kar lepo po njih, sladice smo že vse razprodali, tako da mislim, da je super ideja. Se dobro mne, se ljudi je zelo veliko. Tudi vsi so srečni, sproščeni, nikamor se ne modi, nobenih pritožb glede čakalnih vrst, ne, ker druge se moč pojavljajo.
Res sem zelo pozitivno presenečen. Fantastična, zato ker, zaradi tega, ker se lahko dejansko različna gostišča in pa lokalni ponudniki ter vsi lepo predstavijo in ponudijo svoje izdelke in tako dejansko tudi se malo spromovirajo. Ideja je odlična, mogoče bi lahko bila tudi večkrat na leto. To predvsem je odraz danes današnjih obiskovalcev, si želijo več, mi smo pa tudi zelo zadovoljni. Odlično, ker se vedno vsi srečamo, se vsi poznamo in je res super. Se vedno potem malo kje pogovorimo, kje izmenjamo, probamo drugo drugega, vidimo kje smo, pa je to, pa je super. Je vedno res odličen obisk, odlično vzdušje, tako da dobrodošli, vabljeni vsi na promenado. Super, super. Velenje mislim, da je rablo nekaj takega, pa tudi za gostince je dobrodošlo. Obiskovalci, ki so imeli pestro izbiro, pa so bili prav tako več kot zadovoljni. Krasna je. Te pote za mi kot toliko mladine, gledajte pa otrok, pa to, ko na otrokah stoji sveta, ne. Kaj ste pa jedli? Jaz sem vegetarijanc, si grož jedel, ko sem vegetarijanc. In so ga dobrega naredili? Ja, krasnega so naredili, ja. Mislim, da je zelo dobra ideja. Ljudje tule, predvsem bližnji in daljni, se lahko zberemo, malo nekaj pojemo, malo nekaj popijemo in se predvsem fajn imamo. Je pa dejstvo, da tole je zdaj leži drugič ta zadeva, kar jaz saj vem za njo. In se mi zdi fajn, da se ljudje malo menjajo, malo se ponudniki menjajo, malo se ponudba menja. Je pa vse za primerno ceno, zelo dobro. Pa mislim, da jaz upam, da bo še večkrat, predvsem v takim lepem vremenu, kot danes je pa neverjetno. Meni se zdi ta ideja dobra, da prepoznamo ponudbo vseh Velenčanov, da dobri okusi, tudi nekaj prispevkov, mogoče za občino Velenje. Pestro, malo drugač. Zdaj vidim, da čakate v vrsti, na kaj? Pa že čakamo. Na Don Kihot. Hodok Don Kihot. Ponudba je pestra tukaj. V bistvu ni več pestra, ker že od 4 baje zmanjkuje hrane. To pa nekaj pomeni, ne? Ja, da bo treba naslednji zalogo malo povečati. Ali pa fejs povečati. Kaj ste si izbrala? Jaz sem si izbrala palačinko sadje. Ti pa? S emno kremom pa banano. Malo mi povejte, kake pa so? Odlične. Res? Tudi zelo dobre. Ja? Zakaj pa si ravno to izbral? Tega, ker je pa čadna. Pa malo bolj zdrava. Zakaj si pa ti to izbral? Zaradi tega, ker imam najraje čokolado. In čokolado smo pričakovali tudi na stojnici kavarne Lucifer. A smo našli nekaj drugega. Tudi zelo, zelo dobrega. Tukaj smo danes pripravljali za vas sladice, ki je žal že zmanjkalo. Pripravili smo vam naravni sladoled. Pripravljali smo tudi, v bistvu še pripravljamo klobase, pikantne s sirom, krajnerce, pa pripravljali smo še kozice in pa škampe z tržaško omako. Danes malo drugače, sicer ne toliko čokolade, čokolade pa v naši kavarni toliko več vas čaka. Pestra ponudba pa je bila tudi povsod drugod. Mi imamo pa tukaj lisičji ragu, za štruklo, za praženo čebulo, potem imamo pa dva štrukla, za praženo čebulo, dve krači, piščanči, pa tudi malo lisičkinega raguja, zraven pa malo graha. Nekaj posebnega? Je malo tak drugačnega, ko ne vidimo vsak dan v hotelu Paka, je pripravljeno posebej za tukaj, tako da je nekaj. Mi smo trije, združeni trije lokalni ponudniki vina, tri zidance, Špančeva zidanca, najstarejša zidanca v Šmartnem Opaki, kmetija Primožič in pa kmetija pri Pavle Komukarlo. Vsi pa so bili še posebej veseli, ker je povsod vsega zmanjkalo, saj očitno nihče ni pričakoval tako velikega obiska. Vse smo razprodani, tudi na prvi prodani smo bili razprodani. Vse, ostala nam je še samo sladica. Očitno smo bili predobri, bom rekla čist. Imamo še samo sladico na voljo, zdaj pa se pa priporočamo v tri glavo, ne? Prodali smo pa več, ko smo predvidevali. Več, ko so nas obvestili. To pa je odličen signal tudi za organizatorje. Lepo je pogledati ljudi, ki se ustavljajo, ki nekaj pojejo, nekaj spijejo, pa tudi prepoznajo
ponudnike iz domačega okolja, pravzaprav imamo skoraj vse iz domačega okolja, ali pa malo širše, ne gremo pa predaleč, tako da, ko tu preizkusijo njihovo hrano, seveda lahko zelo enostavno jih poiščejo tudi čez leto in pri njih dopolnijo, kar je tukaj primankovalo. Dopolnitev videza Velenja pa je že sama promenada, ki je postala prepoznavna tudi širše v Evropi in svetu. Če je na plaži želja po kopanju in uživanju, zabavanju, je pa tu turizem te vrste, da ljudje hodijo gledati to arhitekturo, da vidijo, kako je pravzaprav v Velenju ves čas bila zelo načrtovana izgradnja, urbanistični pristop in seveda arhitekturni pristop in da to sodi v eno takšno mesto, ki mu radi rečemo, da je moderno, da je tudi gradnja iz tega obdobja in da se ima kaj videti v Velenju. Počasi širimo to svojo ponudbo in promenada je zanesljivo postala prepoznavni del Velenja. Nikaj, kdor zna, pa zna. In v Velenju očitno znajo. Jesen je čas barv in lepo je, da z njimi olepšamo tudi naše domove, njihovo okolico, ter da nekaj te barvitosti podarimo tudi našim dragim pokojnim. Vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu je pravi naslov za uresničitev naših želja v zasaditvenih aranžmajih, kajti njihova ponudba je resnično bogata in kvalitetna. Cvetje nas kar vabi, da ga odnesemo seboj. Mačehe imajo v neštetih barvah in velikostih cvetov. Drobno cvetne in takšne z velikimi cvetovi. Enobarvne ali pisane. Z njimi se lahko zasadimo vrtove ali potke, lahko pa so tudi okras na oknu. Zacvetele so že krizanteme za grobove naših pokojnih, ki jim seveda želimo olepšati njihov zadnji dom, kjer počivajo. Sicer pa v vrtnem centru Jehart za vas pripravljajo tudi nagrobne aranžmaje, ki so lahko klasični ali sodobni, tako po obliki kot glede barv. Lahko so sveži ali suhi. So seveda različnih velikosti, primerni tudi za žarne grobove. Skratka, razlogov je več kot dovolj, da obiščete vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro, ob sobotah pa med 8 in 15 uro. Veseli bodo vašega obiska in tudi vi boste od njih prav gotovo odšli zadovoljni. V Slovenj Gradcu je pred kratkim potekal 17. tradicionalni mirovniški festival, ki je bil združen z 8. festivalom drugačnosti. Moto letošnjega festivala je bil Moč srca. Predstavile pa so se številne šole, organizacije in društva, ki promovirajo strpnost, toleranco in mir na svetu. Podelili pa so tudi nagrade za najboljše risbe, fotografije in literarno delo. Slovenj Gradec, mesto glasnik miru, vsako leto ob svetovnem dnevu miru v starem mestnem jedru prireja niz prireditev zbranih v mirovniški festival, ki ima za to mesto velik pomen, posebej, ker je bil že osmič združen tudi s festivalom drugačnosti. Ja, drži, obe vrednoti, vrednota miru, ki je univerzalna in pa tudi sprejemanje drugačnosti je podobna vrednota povezana torej s temi cilji, za katere se naše mesto zavzema. Zato smo te dve prireditve združili, lepo se dopolnjujeta in jaz sem vesel, da je to prireditev uspelo že organizirati 18-tič in da je vsako leto večja udeležba, da torej se ljudje, otroci odzivajo in prav pri otrokih je treba spodbujati te osnovne vrednote. Pa smo kar povprašali otroke, kaj menijo o miru. Da smo tiho, ko ni vojne, ko lepo počivamo, ko lepo sedimo, ko se lepo igramo, pa lepo jemo. Mir je, recimo, ko je človek miren, ko se dobro počuti. Mir je, da se imajo ljudje radi, pa da se ne kregajo, pa pač, da se lepo imamo. Jaz pa, ko je se v družini, če starši pač niso veseli, če kaka slaba ocena, je lepo, da niso pač sramni, pa te. Slabe ocene tudi pridejo. Ja, čela. Kako pa razumete, recimo, mir na svetu? Kdaj je mir na svetu? Ko je, na primer, brez vojn. Res je.
Ker smo pa srečali tudi pevca Adija Smolarja, smo seveda želeli izvedeti, kaj pa on misli o miru. Jaz bi najprej povedal tole, da sem prav počaščen, da lahko živim v mestu, ki je glasnik miru, oziroma mesto miru je Slovenj Gradec, mi je prav pisano na kožo. Ker kar zadeva miru, jaz mislim, da je vsakemu normalnemu človeku povsem jasno, da to predpogoj za eno normalno, srečno življenje vseh nas. In največje gorje, ki ga imamo ljudje, ki ga pozna človeštvo, je to, da se zapleta v vojne, v nasilje, v prerekanja, v neke situacije, kjer ljudje morajo pozabiti na vse lepo, ampak se morajo boriti zgolj za golo preživetje. In vedno znova me čudi, kako to, da ti, ki so pristojni za ohranitev miru v svetu, da podležejo interesom kapitala, ki je vedno v ozadju teh razprtij in teh nasilij in teh agresij, ki je vedno je denar v ozadju. Se prav, kako to, da se da denar na prvo mesto vizavi človeške sreče. In jaz vedno znova pozivam ljudi, mir v svetovni se začne prav že v nas samih. Vsak človek mora sam v sebi znati poiskati lastni mir. Pomeni, da ni zavidljiv, da ni škodoželjen, da je prijazen, da ni agresiven. Ko človek doseže to stanje, potem lahko širi to tudi navzven in jaz sem vesel tovrstnih prireditev, ki danes tukaj poteka, predvsem zaradi tega, da otroke vzgajamo v tem duhu ohranjanja miru, strpnosti, prijaznosti, ker kvečemo to, samo to pravzaprav lahko reši človeštvo tudi dolgoročno. Točno tako. Koliko smo strpni in prijazni, na svoji koži še posebej dobro čutijo invalidi, ki se svojim festivalom drugačnosti že osmič pridružujejo mirovniškemu festivalu. Se spreminja, ampak še vedno opažam, da dosti ljudi določenih invalidnosti ne pozna. Primer, danes gostimo tle društvo ravno s tem namenom gluhoslepih dlan. Ne? Ali pa misli psorijatik, wow, kakva strašna beseda. Zatem se pa skriva pravzaprav oznaka za ljudi, ki imajo bolezni kože. Zelo se spreminja, rečma, način tudi razmišljanja odgovorih na občini oziroma teh, ki delajo projekte, nas ravno vključujejo. Ravno primer je zdaj to Green Destination. Smo sodelovali z našimi zadevami zdravem. Trajnostni razvoj, sodelujemo. Mestna četrt, sodelujemo. In to je tisto, kar želimo. Biti prepoznavni in to je, mislim, da pripomoglo ravno tudi taki načini nastopa in tudi drugi predlogi, katere smo pošiljali na občino in takšne. In prav zato, da bi bili še bolj prepoznavni, so lahko tudi neinvalidi poskusili, kako pa je, če si invalid. Pripeljali ste se na invalidske vozičko, kakšen pa je občutek za tistega, ki pač tega ni vajen in mu to ni potrebno? Zelo je težko, v bistvu moramo imeti veliko moči v rokah, da se sploh lahko dvignemo pa zapeljemo čez ta poligon in da pol tudi igramo košarko, ne, na vozičko. A je potem zdaj malce boste drugače gledali na te ljudi? Seveda. A Maja je zbrala moči in se uspešno zapeljala čez poligon. Ni enostavno, a gre, če je treba. Kot pravita tudi slepa prijatelja Drago in Jure, ki pa včasih dobita občutek, kot da se ne invalidi invalidov kar malce ustrašimo. Dokler je treba samo površinski odnos, smo ponadi dobro strejeti, če pa bi trebalo z nami se kaj bolj pogladljati v odnos z nami ali pa z nami kamit ali pa to, tu pa potem nastanejo težave. Čas, samo čas. V bistvu pa tudi sami moramo nekako, tudi mi se moramo znati približati. Bi rekel, polnočutnemu človeku, ne? Se pravi, malce bolj aktivni postati. Da mu razbliniš njegovo bojazen, pravzaprav, ne? Da, ja. Česa pa mislite, da se tako bojimo? Po moje najbolj tistega neznanja, kako pristopiti. Mar si kdo recimo misli, naprimer, če je nekdo slep, zdaj se pa z njim ne bom mogel normalno pogovarjati, ali pa recimo ne vem, a lahko pristopim do njega, a ga lahko to prašam, a bo za miro, ali ne bo za miro. Mar si kdo reče, jaz sem te srečo zadnji, če sem nisem vedel, kaj bi ti rekel, kaj, ali ne, da te ne bi prestrašil, pa take finte rečejo. No, naši mladi sogovorniki pa ne razmišljajo o takih fintah. Ja, da jih moramo lepo, pa niso sami krivi, da so invalidi, razen če so imeli prometno nesrečo, pa moramo jih spoštovati kot druge ljudi. Moramo jih imeti lepo, pa moramo jih imeti... Ne smemo jih imeti grdo, moramo jih imeti tako, da pač so normalni ljudje. Niso nič kaj manj vredni od nas. So
mislim, zelo pogumni, ker so preživeli nesreče in polune operacije. Pa to. In valjda moramo sprejeti kot normalne ljudi, ne smemo zato izpostavljati. Ali, ne vem, če izbiramo prijatelje, moramo gledati na dušo, ne na videz. Res je. In lepo je vedeti, da tako razmišljajo otroci, ki bodo nekoč skrbeli za nas odrasle, ko bomo starejši. Upamo lahko le, da bo takšno mnenje pri njih tudi ostalo. Prav zato pa se mnoge organizacije rade predstavijo na tem festivalu, saj nekatere združujejo invalide, spet druge pa pozivajo k strpnosti. Ja, predstavljamo malo naše delo, kar imamo delavnice. Zdaj začnemo v jeseni, začnemo z delavnicami spet, a ne? In pač, da vidijo, da invalidi tudi nismo recimo gibalno ovirani, ampak tudi, da lahko z rokami veliko kaj naredimo, a ne? Predvsem je to nekaj zelo krasnega, ker smo vsa društva, vsa ta humanitarna društva, ki se pojavljamo na enem prostoru, da imamo možnost ljudem pokazati se tudi drugače, da smo to pravzaprav čisto navadni, preprosti ljudje, ki smo pač pripravljeni dati svoj čas za nekaj, v kar verjamemo. Kako se ljudje odzivajo na hospic? Vsako leto boljše. Uporabniki se povečujejo, kar pomeni res, da v naši družbi je res potrebna ta sočutna obravnava. Ker se zavzemamo za strpnost in strpne odnose, nam pomeni to zelo, zelo veliko in smo danes dejansko počaščeni, da smo v tem mestu, kjer je tudi glasnik miru OZN, kajti imamo zelo veliko projektov, trije so tisti najbolj poglavitni, sto po brekovanju, mi smo za strpnost in pa let the love win oziroma naj zmaga ljubezen. To so vse kampanje, kjer promoviramo strpnost, zavzemamo se za lepe in mirne odnose v družinah, med ljudmi, sožitje med ljudmi, v sklopu katerega dejansko smo tudi društva Eksena prevedli našo deklaracijo o načelih strpnosti. In prav strpnost je tista, ki vodi k miru. Zato se na nje spomnimo vsak dan, tudi takrat, ko nam morda kdo, kot radi rečemo, stopi na živec. Nasmejmo se in ga morda raje povabimo na kavo. Občina Muta je ena izmed petih občin, vključenih v skupni 50 milijonov vreden projekt vodooskrbe. Ko bo končan, naj bi bilo za pol stoletja s pitno vodo preskrbljenih okrog 18 tisoč prebivalcev občin Zgornje Dravske doline, od Dravograda do Podvelke. A na Muti želijo tudi vodo z domačih hribov, ki je jo dovolj pravijo. Za njo pa imajo dogovor tudi sosedi Avstrijci. Župan občine Muta Mirko Vošner je prepričan, da je prav, da kljub novemu projektu ohranijo vire pitne vode z domačih hribov, nikakor pa niso proti temu projektu. Ja, predvsem to, da smo zahtevali strani deležnikov spremembo projekta in to podporo smo dobili, to se pravi strani ministrstva in pa seveda vseh ostalih občin, da je to naša domača naloga, da preprojektiramo in sicer v smislu, da namesto teh črpališč, ki je osrednja na Karavanigo, poiščemo ustrezne gravitacijske vodne vire in to je seveda podprl tudi občinski svet in namesto seveda dosedanjih ukinitev vseh 21 vodnih virov bomo zagotovili za tem preprojektiranjem vsej 4 do 5 vodnih virov na višini. Eno od teh je seveda zelo pomembno, to je na avstrijski strani, ki naj bi sam zagotavljal že dovolj veliko količino vode za celotno Muto. Kaj pa to pomeni v finančnem smislu? V okviru dosedanjega projekta se bomo gibali, sam se zavezujem, da ne sme projekt zaradi tega biti niti evro dražji in tudi po zagotovilih projektantov in pa seveda gradbene stroke bomo približno 400 tisoč evrov, koliko bi bil ta dodatni vod z avstrijske strani, tudi kompenzirali z racionalizacijo projekta za približno 450 do 500 tisoč na drugi strani. Če to ne bo izvedljivo, seveda je vprašanje tudi projekta na Muti. Vošner je poudaril tudi, da želi v svojem delovanju tkati in ohranjati dobre vezi s severnimi sosedi, saj je prepričan, da je to za občino Muta izjemnega pomena. Moram reči, da je to eno od mojih glavnih osebnih sporočil, da si želim spostaviti res dobre prijateljske odnose, ki imajo pa seveda tudi vsebine za avstrijsko stranjo in v lanskem letu smo z županom občine Eibiswald, velike občine Eibiswald spostavila res osebni kontakt in se srečujeva zelo pogosto. Delamo na projektu Interreg, to pomeni cestne povezave med Republiko Avstrijo in pa Slovenijo, to se pravi tudi z občino Eibiswald in Muto, pri tem
potem pa seveda je treba reči, da smo naleteli na resne težave, ampak ne težave v medsebojnem odnosu, ampak težave, ki tare Evropo. To je varnost in strah ljudi, kako bi nekontrolirano prehajali begunci v tem delu, tako da tukaj razrešujemo ta problem. Je pa seveda drugi zelo pozitiven. Vsa naklonjenost je tako župana občine Ajbiswald kot deželnega okrajnega glavarstva, da nam pomaga pri zagotovitvi vodnega vira na avstrijski strani. In to je, breko, tudi ena simbolna raven, ker voda je tako kot kri za telo. Na Muti pa preoblačijo tudi večstanovanske objekte v energetsko varčnejša oblačila, a tam se srečujejo specifično lastniško situacijo. Ja, tukaj smo različni deležniki, seveda najštevilčnejši so lastniki, individualni lastniki stanovanj, teh je približno 60-70%, potem pa seveda gre za lastništvo enega od večjih podjetnikov, podjetij na Muti in pa seveda občine Muta. Ampak na tem področju moram reči, da smo najdli konsens in že tretji blok energetsko saniramo, obnovili smo, breko, tudi fasade, obnovili in zamenjali tudi strešne kritine in to moram reči, da sem vesel in vse pohvale našim občanom, da so sledili temu mojemu predlogu, da je nujno potrebno urediti energetsko sanacijo blokov, končna faza je pa tudi mnogo lepši izgled kraja. Ne samo lepši izgled kraja, ampak tudi večjo varnost pa zagotavlja sanirana in razširjena cesta od zgornje proti spodnji Muti, ki je bila izjemno nevarna v ostrem ovinku, kjer pa je sedaj posebna pot za pešce, ki lahko varno pešačijo med obema Mutama. Skratka, na Muti je živahno, kar je še kako prav. Jesen je čas barv in lepo je, da z njimi olepšamo tudi naše domove, njihovo okolico, ter da nekaj te barvitosti podarimo tudi našim dragim pokojnim. Vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu je pravi naslov za uresničitev naših želja v zasaditvenih aranžmajih, kajti njihova ponudba je resnično bogata in kvalitetna. Cvetje nas kar vabi, da ga odnesemo seboj. Mačehe imajo v neštetih barvah in velikostih cvetov. Drobno cvetne in takšne z velikimi cvetovi, enobarvne ali pisane. Z njimi se lahko zasadimo vrtove ali potke, lahko pa so tudi okras na oknu. Zacvetele so že krizanteme za grobove naših pokojnih, ki jim seveda želimo olepšati njihov zadnji dom, kjer počivajo. Sicer pa v vrtnem centru Jehart za vas pripravljajo tudi nagrobne aranžmaje, ki so lahko klasični ali sodobni, tako po obliki kot glede barv. Lahko so sveži ali suhi. So seveda različnih velikosti, primerni tudi za žarne grobove. Skratka, razlogov je več kot dovolj, da obiščete vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro, ob sobotah pa med 8 in 15 uro. Veseli bodo vašega obiska in tudi vi boste od njih prav gotovo odšli zadovoljni. Splošna bolnišnica Slovenj Gradec je letošnje prvo polletje kljub višjim prihodkom zaključila s 554 tisoč evri izgube. Za takšen rezultat pa je več vzrokov, višja davčna stopnja za nekatere zdravstvene materiale, povečanja izplačil zaposlenim iz naslova zamrznjenih napredovanj iz preteklih let, največji delež 320 tisoč evrov pa naj bi k izgubi prispeval urgentni center, kar pa je v Sloveniji sistemski problem. 554 tisoč evrov višji odhodki od prihodkov, po domače rečeno izgube, imajo več razlogov, je povedala vršilka dožnosti direktorice Splošne bolnišnice Slovenj Gradec Jasna Uranjek. Med njimi nosi največji delež nov urgentni center. Dejansko v poslovanju bolnišnice v prvi polovici oziroma bolje natančno rečeno v prvi oceni poslovanja bolnišnice v prvi polovici leta se je izkazalo, da je največji primanjkljaj dejansko na nivoju urgentnega centra. Gre za sistemski problem, ker tu zdaj potekajo zelo intenzivna dogovarjanja vseh treh partnerjev zdravstvenega sistema v Sloveniji, se pravi tako na eni strani Ministrstva za zdravje, Zavoda za zdravstveno zavarovanje in izvajalcev, ne kako bomo to plačilo uredili. In ravno v mesecu septembru zdaj poteka, zato ker smo vse bolnišnice, ki imamo urgentne centre, izpostavile to težavo, se je v bistvu zdaj, bi rekla, vse ustanovitelj začel zelo intenzivno s tem ukvarjati in nekako rešitve pričakujemo
in rešitve bojo ključne za uspešno in pozitivno oziroma uravnoteženo poslovanje zavodov, vseh tistih zavodov, ki imamo urgentne centre. Čakalne dobe so tiste, ki nas, morebitne paciente, najbolj zanimajo in skrbijo. Kako je z njimi v naši bolnišnici? V bolnišnici Slovenj Gradec imamo na nekaj področjih dolge čakalne dobe. Razlogi v bistvu niti za dve področji niso popolnoma enaki. Nekaj sistemskih, nekaj lokalnih, nekaj kadrovskih, nekaj prostorskih, skratka zelo različni razlogi so. Bolnišnica presega najdaljše dopustne čakalne dobe na področju urologije, predvsem v smislu pregledov, na področju ortopedije v smislu operativnih posegov, na področju revmatologije, kar se tiče pregledov, na področju ultrazvočne diagnostike ožilja, spet na nivoju pregledov. Skratka, predvsem zelo, zelo dolge čakalne dobe imamo na področju operacije krčnih žil po novi metodi EOLA, kjer smo pač ena od redkih bolnišnic v Sloveniji, kjer se ta poseg dela na tak način. Prav tako imamo dolge čakalne dobe na področju prekomerne debelosti, ampak kot rečeno, vsaka od teh področji ima svoje zakaje in bi v bistvu rabila drugačno obliko in drugačen pristop reševanja. Bodo pa kmalo rešili problematiko pregledov z magnetno resonanco, saj naj bi s prvimi pregledi pričeli že kmalu. Prve preglede pričakujemo nekje v drugi polovici oktobra, ker namreč zdaj pričakujemo uporabno dovoljenje za zgradbo, se pravi za prizidek, kjer smo v bistvu ta aparat postavili. Potem bo potekala določena šolanja, testiranje za uporabo in tako da nekako pričakujemo v drugi polovici oktobra ali pa za novembrom začetek izvajanja teh preiskav. Na vidiku je torej kar nekaj novosti in sprememb v splošni bolnišnici Slovenj Gradec in to ne samo na področju zdravljenja bolnikov. Pripravljamo spremembo statuta, pripravljamo spremembo ustanovitvenega akta, če bo potrebna in seveda tudi poslovnika v primeru, da bo to potrebno, to pomeni poslovnika o delovanju sveta zavoda. Spreminjali bomo pogoje za zasedbo delovnega mesta direktorja splošne bolnišnice Slovenj Gradec in sicer sedaj pogoj določajo, da mora imeti univerzitetno izobrazbo zdravstvene smeri, mi pa bomo poskušali še to odpreti na druge smeri, kot je recimo ekonomija in podobno. Torej lahko pri prihodnjem razpisu za direktorja splošne bolnišnice Slovenj Gradec pričakujemo pester nabor kandidatov. Jesen je čas barv in lepo je, da z njimi olepšamo tudi naše domove, njihovo okolico, ter da nekaj te barvitosti podarimo tudi našim dragim pokojnim. Vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu je pravi naslov za uresničitev naših želja v zasaditvenih aranžmajih, kajti njihova ponudba je resnično bogata in kvalitetna. Cvetje nas kar vabi, da ga odnesemo seboj. Mačehe imajo v neštetih barvah in velikostih cvetov. Drobno cvetne in takšne z velikimi cvetovi. Enobarvne ali pisane. Z njimi se lahko zasadimo vrtove ali potke, lahko pa so tudi okras na oknu. Zacvetele so že krizanteme za grobove naših pokojnih, ki jim seveda želimo olepšati njihov zadnji dom, kjer počivajo. Sicer pa v vrtnem centru Jehart za vas pripravljajo tudi nagrobne aranžmaje, ki so lahko klasični ali sodobni, tako po obliki kot glede barv. Lahko so sveži ali suhi. So seveda različnih velikosti, primerni tudi za žarne grobove. Skratka, razlogov je več kot dovolj, da obiščete vrtni center Jehart v Šmartno pri Slovenj Gradcu, kjer vas pričakujejo od ponedeljka do petka med 8 in 19 uro, ob sobotah pa med 8 in 15 uro. Veseli bodo vašega obiska in tudi vi boste od njih prav gotovo odšli zadovoljni. Drage gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Ostanite na kanalu naše televizije še naprej, koroške dogodke pa ponovno spremljajte prihodnji teden ob istem času. Do takrat pa se ne pozabite vsaj nekajkrat ustaviti in naužiti spreminjajoče se narave, večernega kostanja in vsega, kar nam ponuja jesen. Mi vam nove dogodke ponudimo čez teden dni, do takrat pa nasvidenje.